projekt Mikrourbanizmi je pravzaprav sestavni del ali pa izhaja iz predmeta Prostori mesta. Lani jeseni smo razmišljali o tem, kakšen projekt naj študentom ponudimo in stanje v mestnem parku me je praktično enostavno nagovorilo na, bom rekel, akcijski projekt, v katerem študenti najprej preberejo stanje v prostoru, potem pa povedo, torej izoblikujejo svoje stališče. Svoje stališče so izoblikovali z mikrourbanimi intervencami, torej z majhnimi posegi ali pa minimalnimi posegi v prostor, minimalnimi mislim v obsegu, ne pa z idejo. In potem s temi minimalnimi posegi bodo oblikovali skulpturni park. Idejo za ta projekt sem najprej dobil, znači Maribor 2011, Evropska prestolnica kulture. In potem, če pogledamo neke predstavitve pa neke zadeve, katere so se rabile speljati, do 2012 se niso speljale. In potem sem pristopil z nekim, na nek način, kritičnim plakatom oziroma kritično idejo, da bi sporočil oziroma predvsem predstavil ostalimi, kaj se je rabilo zgraditi, narediti, da bi 2012 pravzaprav Maribor bil ne Evropska prestolnica kulture, ampak to se ni zgodilo, tako da edino, kaj nam ostane, je ta plakat. Po mariborskih odprtih mestnih površinah moram reči, da nimam ravno najboljšega mnenja. Lahko bi bile boljše, lahko bi bile boljše urejene. Verjetno smo preveč kritični, ker pač poznamo in se vsak dan gibamo za razliko do drugih mest, kamor prihajamo kot turisti oziroma obiskovalci. Mislim, da bi mesto moralo več energije in sredstev nameniti vzdrževanju in urejanju zelenih površin. Predvsem pa pravzaprav pogrešamo to, da ne pridobivamo novih. Ne? Ostajamo na nekem status quo, ki ga na bolj ali manj posrečene načinu zdržujemo. Nismo pa recimo v zadnjih 20-ih ali pa 30-ih letih v Mariboru dobili nekega novega mestnega parka. Dosti je bilo nekih načrtov, ampak so žal bolj ali manj vsi ostali na papirju.